Zdravo, kaj pa počneš? Berem današnji evangelij. Ga lahko še jaz slišim? Ja, itak, pridi zraven, ti bom prebrala. Iz svetega evangelija po Luku. Prav v tistem času je bilo v množici navzočih nekaj ljudi, ki so Jezusu pripovedovali o Galilejcih, katerih kri je Pilat pomešal z njihovimi žrtvami. Odgovoril jim je: Mar mislite, da so bili ti Galilejci večji grešniki, kakor vsi drugi Galilejci, ker so to pretrpeli? Povem vam, da ne. A če se ne spreobrnete, vas čaka enak konec. Ali pa onih 18, na katere se je podrl stolp v Siloji in jih ubil, mar mislite, da so bili večji dolžniki, kakor vsi drugi prebivalci Jeruzalema? Povem vam, da ne. A če se ne spreobrnete, boste vsi prav tako pokončani. In povedal je tole priliko. Nekdo je imel v svojem vinogradu zasajeno smokvo. Prišel je iskat sad na njej, pa ga ni našel. Rekel je svojemu vinogradniku: Glej, 3 leta je že, kar hodim iskat sad na tej smokvi, pa ga ne najdem. Posekaju, čemu izčrpava zemljo? Ta pa mu je odgovoril: Gospod, pusti jo še letos, da jo okoplem in ji pognojim. Morda bo naposled obrodila sad, če pa ne, jo boš posekal. In to je današnji evangelij. Evangelij je zelo težko razumeti. Ja, imaš prav, veš. Jaz tudi včasih imam občutek, da sploh ne vem, kaj preberem v Svetem pismu. Zato se mi zdi zelo pomembno, da najdemo kakšno razlago. Recimo, pri današnjem evangeliju se mi zdi, da hoče povedati, da smo ljudje taki, da prehitro delamo neke zaključke in kar nekaj verjamemo. Recimo, primer, nekomu zgori hiša, pa rečemo: Ja, le kaj je ta človek slabega naredil, da se mu je to zgodilo. Ali pa se mogoče sami sebe želimo potolažiti, pa rečemo: Jo, tak grešnik sem, ne splača se mi biti boljši, ker je Bog že itak obupal nad mano. Ampak meni se zdi, da ni čisto tako. A razumeš, kaj hočem povedati? Ne razumem še čisto. Predstavljaj si tole. Dobro jutro, učenci! Dobro jutro, učiteljica! Hitro odprite zvezke, napiši naslov poprava, danes nas čaka veliko dela. Analizo testa bomo naredili in kar nekaj dela bomo imeli, ker testi in vaši rezultati niso ravno briljantni. No, pa poglejmo. Ana, 4. Ajda, odlično kot vedno. Oskar, sploh ne vem, zakaj se še trudim s tabo. Tvoji rezultati so čisto za nič. Ta enica to prav dokazuje. Nikoli nisi nič znal in tudi nikoli nič ne boš. Že tvoji starši niso nič znali. Jabolko sploh ne pade daleč od drevesa. Tukaj je, hitro napiši popravo. Ha, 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 Oskar pa ne zna. Ha, ha, ha. Oskar pa ne zna, ha, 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 Oskar pa ne zna, Oskar pa ne zna. Oskar, nič se ne sekiraj, se bo že naučil. Tudi jaz še nisem pisal, bova se skupaj učila. Ok, hvala. Da pa moram že poprav do konca napisati. No. In tako se zgodi veliko krat v vsakdanjem življenju. A je bila prijazna ta učiteljica? To tudi velika na ne je bila. Ja, a ne? Samo dveh učenki je bila zelo velika na. Do učenca pa sploh ne, ker ga je sploh ni vprašala, če se mu je kaj naredilo ali pa kakva bolezen, da se ni mora učiti. No, tako, a ne? In veliko krat, tako kot sem rekla, tudi mi to počnemo. Ampak pri Bogu je to drugače. Zakaj so po evangeliju bile smokve? A, smokve, dobro vprašanje. No, smokve pa v bistvu simbolizirajo, kako pa Bog deluje. A ne? Ko je prišel gospodar v sadovnjak, je ukazal, da ne tisto smokvo požagajo. Ja, tako, ker že 3 leta ni
Potem je pa rekel skrbnik, ja. Skrbnik, da, da jo pustimo še eno leto čakati. Mogoče bo pa obrodila to leto, mogoče ni naslednje, pa bom. No, super, tako. In jaz si to tako predstavljam, da se to dogaja v nebesih. Bog pa Jezusa, ne? Jezus, ko nas vedno rešuje in tam cuka Boga za pulover, ali pa za brado, ali pa za nos in mu reče, morda pa bo naslednje leto bolje. Dejmo mu še eno priložnost. Ta post ni zmogel, bo pa naslednjega. Ali pa naslednjega. Ali pa naslednjega. Tako, točno tako. Mogoče pa tudi mi prezebemo. Pa bo... mogoče naslednje leto topleje, pa ne bo prezeblo. No, tako okoliščine bodo drugačne in bomo mi tudi bolj močni. Velikokrat obsojamo, delamo zaključke in človeku zapremo vrata. Jezus ne obupa, če se vrata zaprejo. Nam odpre okno, nam ponudi prijatelja, da nam pomaga, da se bo z nami očil. Zato tudi mi ne sodimo, da ne bomo sojeni. Ker se takšno mero kot merimo, se takšno se nam bo odmerilo. Dragi Jezus, Frančiškovi otroci, te prosimo, da nam v tem tretjem postnem tednu pomakaš, da ne bomo opupali nad drugimi, ko odkrijemo njihove napake. Prav, tako pa ne nad sabo, ko spoznamo svoje slabosti in grehe. Da bi si se mogli dati priložnost postajati boljši, tako kot nam jo daje dobri Bog vsak dan znova.